Jezus je bil otrok, kakor ti in jaz. Jezus se je rodil kot dojenček in odraščal kot otrok. Jožef in Marija sta lepo skrbela za Jezusa. Rad se je igral, kakor vsi otroci. V tistih časih so ljudje potovali z oslički. Živeli so v majhnem kraju Nazaret in vsako leto so s sorodniki in prijatelji praznovali Veliko noč. To je bil za njih velik praznik. Spominjali so se, kako je Bog nekoč rešil njihov narod iz sužnosti. Jezus je bil Božji sin. Kljub temu se je rad družil z drugimi otroki in se z njimi igral. Jožef je bil po poklicu tesar in tudi deček Jezus se je od njega naučil izdelovati stvari iz lesa. Verjetno je rad razveselil svoje prijatelje z lesenimi igračami, ki jih je sam naredil. Ker so živeli v bližini velikega jezera, je prav gotovo tudi Jezus skupaj s svojimi prijatelji lovil ribe. V družbi je rad pripovedoval o nebeškem očetu, ki ima neskončno rad vse ljudi. Ko je bil dovolj star, je tudi Jezus začel hoditi v šolo. Marija in Jožef sta z velikim veseljem prisluhnila, ko jima je Jezus bral iz svetega pisma. Ko sem sam, mislim na Jezusa. Rad bi mu bil vedno bolj podoben. Tudi jaz bi rad prinašal veselje v mojo družino in med prijatelje. Kakor Jezus, hočem tudi jaz spoštovati in ubogati svoje starše ter jim z veseljem biti v pomoč.